V poslanski skupini SDS smo predlagali prekinitev točke o sistemu plač v javnem sektorju, zato ker gre za izredno pomembno materijo. Soglasje je bilo praktično že doseženo, v zadnjem trenutku pa je prišlo do nesoglasja zaradi specifičnega segmenta zaposlenih v Slovenski vojski. Danes je seja vlade in lahko, da bo prišlo do stališča v vladi glede strategije za dosego sporazuma plač v javnem sektorju. Pričakujemo, da bo prišlo do ponovnega usklajevanja med vlado in sindikati, zato je potrebno pa nekaj dni. Pričakujemo, da bo naslednji teden sporazum dosežen in bomo sklepe podprli tudi na odboru in še na majski seji državnega zbora sprejeli omenjeni zakon in da se bodo plače v javnem sektorju, kjer je zaposlenih preko 130 tisoč ljudi, lahko začele izplačevati po novem sistemu, o katerem pa naj bi bil dosežen sporazum in mi to pričakujemo in zato smo pač preložili obravnavo te točke. No, eden od pogajalcev, glavnih pogajalcev, Doro Hvalica je dejal, da je vlada v zadnjem času pač postavila slovensko vojsko v privilegiran položaj, torej in da je to krivo, da ni prišlo do podpisa potem. Torej, prišlo je do nekega nesporazuma glede plač v slovenski vojski in mi pričakujemo, da se bodo partneri, ki se o tem pogajajo, o tem dosegli sporazum, da ne bo zapletal in seveda mi bi to v državnem zboru tudi podprli. Zato smo dali tudi še čas, da pogajanja še lahko tečejo. Pa če samo še za konec povemo, torej, kjeri so te sindikati, ki se še pogajajo, vemo, da eden izmed njih je SVIS, ampak verjetno jih je še več. Torej, po podatki, ki jih imamo, je glavni problem zaradi sprememb, ki je nastal zaradi izplačil v slovenski vojski. Verjetno so, koliko imamo podatke, nezadovoljni vsi, ki so nekako že izpogajali v bistvu izhodišča za podpis sporazuma. In verjetno so kar vsi sindikati še v igri, tako da bomo prišli, računamo, no, da bodo partneri prišli na tisto izhodišče, kjer so se praktično vsi, ali vsaj večina soglašali, ker je bil najavljen že podpis sporazuma.